Zaradi zakonskih omejitev, ki jih odreja Evropska unija, lokalna skupnost nima veliko manevrskega prostora pri finančni podpori gospodarstvu, vendar občina Krško vsako leto za pomoč namenja nekaj proračunskih sredstev, pojasnjujejo na občini. In sicer v višini 130 tisoč evrov, predviden je pa za mala, mikro in srednja podjetja, ki se lahko prijavijo na ta razpis. Rok je do 17.9. letošnjega leta. Gre za subvencioniranje nakupa nove opreme, svetovalne storitve in pripravo dokumentacije za državne ali mednarodne razpise, izobraževanja, promocijo podjetja na sejmih in podobno. Za sredstva se lahko potegujejo tudi strokovna združenja in društva z področja podjetništva. Pogoje najde na spletni strani občine Krško in sicer na delu, kjer so razpisi in pa fizično na oddelku za gospodarstvo na občini Krško. Vrsto let občina iz proračuna pomaga občanom tudi pri olepšanju stavb na območjih, prepoznanih in varovanih kot naselbinska kulturna dediščina. V ta namen je letos predvidenih 30 tisoč evrov. Subvencijo lahko uveljavljajo. Po izvedbi, katero nadzoruje Zavod za kulturno dediščino, priloži zainteresirani račun in potem se sofinancira do višine 50%, če pa ni dovolj zainteresiranih, pa lahko do višine 70% vrednosti. Rok za vlogo poteče 14. oktobra. Takšna pomoč je spodbudila obnovo fasad v starem krškem jedru, odkar pa je infrastrukturno z novim trgom urejeno področje zatona, počasi tudi tamkajšnje stavbe dobivajo novo podobo.